Dragi gledalci in spoštovane gledalke, lepo pozdravljeni v oddaji Report. Tokrat bomo šli z glasbo malo na Irsko in malo v drugačne vode, takšne bolj rockerske in tudi punkerske. Z nami je namreč Gregor Jančič iz mariborske skupine Happy Old McWeasel, kjer pa torej, kot sem že nakazala, prepevajo in igrajo tudi irsko glasbo. Lepo pozdravljen. Pozdravljeni. Takole, če pogledamo, nisva naključno danes tukaj, kajti v četrtek in v petek se obetata špila koncerta. Prvi je v Ljubljani, drugi je pa na znamenitem Štuku, ravno na Svetega Patrika dan. Ja, tako, ravno na ta dan radi kakšno špičimo z bendom, pomeni ali izdamo nov album, kot je tokrat primer, ali ga proslavimo za kakšno obletnico delovanja, recimo, ne. Tako da tokrat pa smo v 16. letu in v 16. letu izdajamo tretji album in temu primerna bo tudi po štajersko Čaga. Tako, če pogledava, ne, omenila sem punk, omenila sem irsko, na tak način ste vi pravzaprav začeli, ne, vsi fantje skupaj, ne? Ja, v bistvu zgodba se je začela zelo spontano, ne. Da ne rečem ravno noro, pomeni, da smo imeli natanko en teden dni, da smo našli band, ki bi preigraval irske pesmi. Saj smo organizirali St. Patrick's Day Party v enem izmed lokalov v Mariboru, v klubu MC, v Pekarni, pa ga nismo našli, ne. Potem smo rekli, fantje, ja, kaj bomo zdaj naredili, ne. In rekli smo, dajmo narediti band, ne. In imeli smo točno en teden dni, da smo se naučili tradicionalnih komadov, se pravi irskih, keltskih, škotskih in tako naprej. Ampak te komade smo seveda, ker smo rockerji po duši, morali preobleči v rockerski aranžma, ne. In to je bila kar ena zanimiva naloga, ki smo, mislim, da zelo uspešno prestali, ker smo še danes tukaj, ne, in nas niso linčali po koncertu. Nam je pa dalo v bistvu to nekega vetra v hrbet in v bistvu nas je poneslo na tudi preostale odre. In to ne samo mariborske, slovenske, ampak tudi tujino, ker ne nazadnje, kako, zdaj, če bi v procentih, odstotkih govorila, bi lahko rekla, tam nekje 30% ste tudi v tujini. Ja, včasih smo dejansko par let nazaj, še 3, 4, 5 let, igrali skoraj da polovico koncertov v tujini, ali pa bi rekli kar dobro tretjino. Po koroni se je seveda tale tujina malo ustavila, kar se tiče koncertiranja, ampak letos vse kaže spet na to, da bomo ponovno osvajali evropske odre. Nekaj povpraševanja je tudi na drugo stran luže. Tako da ja, pretežno se ne omejujemo, razen takrat, ko nam je. Nekaj albumov, ne, se pravi, je posnetih, je izdanih, ne nazadnje 2 celo na Japonskem. Ja, v bistvu res je, to je ena takšna zelo luštna zgodba. Na Japonskem imamo kar nekaj fanov, ne. In tudi svojo založbo, ki je izdala oba prejšnja albuma in jih tudi razprodala. Je pa v bistvu kar bizarno, da na Japonskem še pa nismo bili, ne, ker smo se vedno ukvarjali z drugimi trgi, kajti recimo za primerjavo en evropski band mora bistveno več narediti, da igra po Evropi, kot recimo en ameriški band, ne, ker tukaj moraš, ne vem, za vsak trg imeti svojo agencijo, ki te tam predstavlja, govoriva o PR-u, o bookingu in vsemu, ne. In je že to enega toliko napora vloženega v sam evropski trg, da nam je recimo Japonska nekako zaostala, ne. In tudi velik finančno zalogaj, pa tudi časovno, tako da smo rekli, ko bomo odšli na Japonsko igrati, dajmo res se fokusirati samo na ta trg in ga probati osvojiti, koliko se le da, ne. Se pravi, baza fanov pa že obstaja tam in nam kar dostikrat pomaha skozi socialna omrežja in pošlje kaki videoposnetek. Pa ne nazadnje morava omeniti pač, imate tudi priredbe oziroma lahko skoraj rečem nekatere res predvsem priredbe. Ena od njih, Danny Boy, je kar postala precej znana, ne nazadnje je soundtrack nadaljevanke. Ja, tako je. Danny Boy, v bistvu z njim smo imeli tudi srečo, da smo ga posneli in seveda, da smo ga uspeli tudi prodati za uporabo v nadaljevanki The Crazy Ones, ker je glavno vlogo Robin Williams, pardon. In ja, v bistvu je pa eden izmed tistih komadov, ki nas spremlja že od samega začetka, si je zaslužil, da ga tudi posnamemo in postavimo na album, seveda takrat prvi album še.
In nas spremlja vse od prvih dni, no, je res tisti napev, na katerega so ponosni vsi Irci po svetu, pa tudi ves preostal svet ga rad igra, posluša in je v bistvu kar del železnega repertoarja. Ne morem mimo tega, ne, da ti skačeš na odru, da tudi ostali nisto na miru, se pravi, ste res, tako kot bi kdo rekel, energičen bend. Poln energije. Veseli me, da opazite to, ker energije se dosti pokuri za takšno skakanje, ampak v bistvu je nastavek je ta, ne, da mi dejansko uživamo v tem, kar počnemo, ne, in to, ne, da skačemo, pomeni, ne, da imamo še nekaj energije v sebi in da to delamo z vsem veseljem. Seveda ne rečem, da po koncertu nismo popolnoma izčrpani, ampak držimo se pregovora, da za sleherni koncert moraš dati vse od sebe, tudi če za tem koncertom sledijo še 3-4, pač si na zadnjem koncertu brez glasu. Ne. Skratka, ne moreš pričakovati od publike, da ti vrne energijo oziroma da vse od sebe, če ne daš ti, ne, in tega se držimo in jaz mislim, da je tako prav. Jaz sem zadnjič opazila, ne, na Facebooku malo tako, da se že ogrevate, ne, se pravi, vsi skupaj ste se postavili, da se že malo upevate. Je tudi to, imate vaje pred tem, imate tudi tik pred koncertom mogoče ogrevanje svojih sklepov, da se kaj ne zgodi? V bistvu bi morali imeti, ne, pa nimamo vsi, ne, tako da se je že zgodilo, da si je kdo pretegnil kakšno mišico, ne, in smo ga po koncertu morali odpeljati v bližnji zdravstveni dom, pa tudi kakšna kila odveč je k temu pripomogla, ne, ali pa slabša postavitev odra, ampak to so vse zgodbe, ki jih lahko potem kasneje govoriš, podajaš naprej in se ob njih smejiš in such is life, ne, takšno je življenje. Such is life, to je naslov novega albuma. Kaj prinaša, kake pesmi, kake skladbe, so rokovske, so punkerske? Ja, v bistvu, bolj kot dozorevamo kot band, ne, manj se ukvarjamo z vprašanjem, kaj smo mi sploh. Ne. Ker dejstvo je, da vsak album je neka časovna kapsula zase in pravi o tem, v kakšnem stanju si takrat bil, ko si ga posnel. Ne. In v vsakem primeru, ne, karkoli mi damo od sebe, je to še vedno naš material in je vizlovski. Skratka, z tretjim albumom se več ne ukvarjamo s tem, ali je dovolj melodij, ki bi ličile na vse te keltske svetove in irske in ne vem kar vse, ker smo gotovili, da dejansko Primož na harmonike ne bo nikoli igral harmonike tako kot jo igra na irskem in oni ne tako kot jo on in to je nek naš trademark, tako je z mojim vokalom, tako je z violino in ne nazadnje, to je en taki lušen, bom rekel, lušna kombinacija vsega, kar nas naredi nas. No. In na novem albumu pač smo si dali, bom rekel, spet kakšen izziv več, pomeni, da smo uporabili inštrument, ki ga predhodnje nismo, od synthesizera recimo do raznih mandolin in ja, na koncu vedno smo gledali samo na to, če nam pesmi dogaja, če nam, bom rekel, lušno, ko jih igramo, je to to. In ja, to izžareva ta album, na njem se najdejo hitre poskočnice, počasnejši komadi, srednje hitri komadi, skratka za vsakega nekaj. Tisti, kateremu manjka ljubezni, se bo našel, tisti, kateri je pa res jezen zaradi službe, pa se bo tudi našel v tem albumu. In ne nazadnje tudi na koncertu na Špilu, se pravi v četrtek zvečer ste v Šiški, v petek pa na Štuku. Tako, simbolično Ljubljana, Maribor, kot dva večja mesta v Sloveniji, za St. Patrick's Day. Točno ob polnoči, se pravi iz četrtka na petek, izide album skozi digitalne distribucije. Nov album bomo že imeli v 16. marca v Ortobaru zraven, v fizični obliki, tako da vsi, ki bodo prišli, ga bodo lahko kupili v bistvu predčasno na nek način. Seveda pa potem, ko se noč spreobrne v 17. pa je tisti uraden izid albuma in naslednji dan prava fešta na Štuku v Mariboru, kot se spodobi, zaključimo v domačem okolju, pričakujemo vse prijatelje, ki me vedno sprašujejo, hej, kdaj ste naslednji spet, ki je blizu, tukaj, zdaj, pridi. In ne nazadnje, potem se začne še turneja še po drugih krajih, ne? Tako, potem bomo promovirali album Koliko se le da dobro, širom Slovenije, nekje 18-20 koncertnih datumov v sklopu te turneje, seveda pa se poleti širimo tudi izven meja Slovenije, Francija, Nemčija,
nekaj govora tudi o Angliji in Ameriki, ampak to je še zdaj zaenkrat odprto. Ampak se pravim, koliko se le da, igramo in skačemo. Evo, Gregor, najlepša hvala za vse informacije, za napoved in vidimo se na Štuku v petek. Ja, vljudno vabljeni, hvala, da ste me imeli, pa upam, da se vidimo še kdaj. Tako. Dragi gledalci in spoštovane gledalke, vi pa ostanite z nami, kaj kmalu se vrnemo z novim gostom in novimi napovedmi. Drage gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. V oddaji Report gostimo Mitja Špesa, ki nam bo več povedal o mednarodnem festivalu čilija in čokolade, ki bo naslednji vikend. Torej, sladko in pekoče bo, kaj ne, gospod Špes? Ja, lepo pozdravljeni. Mednarodni festival čili in čokolada, četrtič, ponovno v Mariboru, naslednji vikend, 24. in 25. marec na trgu Leona Štuklja. Ponovno prihaja, kar široka paleta udeležbe na mednarodni ravni, tako iz strani čokoladnih produktov, kot tudi čili produktov. Imeli smo izredno veliko povpraševanje iz strani razstavljavcev, kar je naša strokovna komisija imela še več dela kot v preteklih letih, da smo lahko izbrali resnično najboljše ponudnike. In bom rekel, ne toliko tudi kot samo najboljše, kot tudi najbolj pestro ponudbo. Prihajajo tudi iz sosednjih držav, Hrvaške, Avstrije, Madžarske, Italije. In se zelo veselimo spet gostiti tako pestro paleto različnih ponudnikov, dejansko samih proizvajalcev, ne preprodavcev, ampak samih proizvajalcev, kar je nam glavni interes, da mednarodni festival čili in čokolada združuje ponudnike, za obiskovalce dobijo direktno informacijo od samega proizvajalca. Če se tako najprej osredotočiva na sladko, torej na čokolado. Čokolada ni zgolj tista, ne vem, bomo rekli tablica čokolade, marsikaj se da iz nje tudi narediti, kar tudi nenazadnje ti proizvajalci pokažejo. Čokolada, jaz mislim, da je trend, ki narašča, in čokolada je surovina, ki se že uporablja v različnih in jedeh in nekih produktih, ki nastajajo iz čokolade. Če se spomnim festivala prvega leta 2018, smo vsi razmišljali o različnih čokoladnih fontanah, čokoladah kot čokoladnih tablicah. In če pogledam, kateri produkti se zdaj pojavljajo in ponudniki, ki se pojavljajo z čokoladnimi produkti, so to že pravi mojstrovine. Seveda še vedno obstajajo različne variacije čokoladnih tablic z različno strukturo čokolade, z brez sladkorja, z toliko več kakava, z različno reč čokolado, zaradi tega pa ogromno produktov, ki nastajajo čokolade in različnih jedi, ki si sploh ne znamo predstavljati, da lahko vsebuje čokolado oziroma da se združuje s čokolado. Zato jaz mislim, da te kreacije mojstrovine, ki bojo ponujali ponudniki na festivalu, je tako zanimivo pogledati, seveda pa še toliko bolj zanimivo okušati, degustirati in pridobiti informacije, na kak način se to vse skupaj proizvaja. Nenazadnje ravno zaradi teh zanimivih kombinacij, ker konec koncev tudi sladko pekoče paše skupaj, ni pa vse torej tudi v tem, razne začimbe, dodatki so, ki prav požlahtnijo že tako in tako žlahtno čokolado. Ja, festival je tudi nastal iz tega nekega vidika, zakaj sploh čili in čokolada. Razmišljali smo združiti prav dva trenda. Drugo pa, da kot ste omenili, čokolada, to bom rekel, pogasi to pekočino čilija in smo rekli, da združujemo dva taka produkta, ki drugega nekako sodelujeta, nadomestita in različnimi začimbami. Jaz mislim, da je ravno to, da se lahko izdela te kreacije, se lahko poigrajo ponudniki z različnimi okusi, tako slanimi kot sladkimi, in potem čokolada pride do tistega pravega pomena. Pa greva še malo k čilijem, se pravi od raznih čilijevih omak, kjer je čili kot dodatek ali pa kot glavna sestavina, se bo pojavilo tudi na tem festivalu, hkrati pa tudi kombinacija marsičesa, čili pa torej osnova. Veselje nam, da bomo gostili pridelovalce čilijev, tako na slovenskem trgu kot v tujini, in s tem različne produkte, ki jih ustvarjajo in pridelajo.
omakice, marmelade, različni džemi, toliko je produktov iz Čilija, ki jih ponudniki pridejo predstaviti in ki skozi leta ustvarjajo in skozi domišljijo in res bom rekel to kulinariko, je na festivalu Čili produkt tisti tako za poznavalce, če temu pravi Čili Heri tudi prihajajo in je že festival Čili in čokolada zelo prepoznan na slovenski ravni tudi za zelo močne poznavalce, kot za te, ki prvič pokušajo. Torej, nič se ni potrebno bati, da je čili samo tisti, ki najbolj peče, ampak vsi ponudniki tudi ponujajo produkte za okušanje, ki imajo osnovno pekočino. In jaz mislim, to je ravno tudi cilj, da je Čili in čokolada informativno-izobraževalni sejem. Pridobivaš informacije, stopnje pekočine pri čiliju, poznavanja in seveda različni okusi. In jaz mislim, to poigravanje z pekočino in okusi je doživetje, ki ga mi želimo ponuditi z festivalom Čili in čokolada. Ravno to je tisto, ne, čili, določene vrste so bolj sadnega okusa, ne, spadajo ne, k marmeladi, k raznim tem sadnim, ne nazadnje tudi sladoledu, ne, na drugi strani pa so lahko prav tisti omaka, tista prava za recimo barbecue, za zrezke, za razne mesne jedi in ostalo. Tako da mešanica različnih stvari, tako kot pri čokoladi, preseneča včasih. Zelo preseneča. Vsi si predstavljamo, ali smo si v preteklosti predstavljali, da je čili zgolj tista pekočina v omakici, ki si jo dodajamo različnim jedem, ali pa pekočina svežega produkta. Je čili marsikaj več kot samo to. Kot ste omenili, različne omakice, kombinacij in jaz mislim, da ko začneš uživati to pekočino čilija, te resnično zasvoji. In to tudi obiskovalci, ki se vračajo na naš festival, tudi omenjajo, da mogoče so ravno prvič na festivalu se seznanili z pekočino čilija ali s kakšnim čilijem produktom, danes pa skoraj ne morejo jedi brez tega. In zato resnično spodbujamo tudi ponudnika, da omogočajo tako za začetnike kot za poznavalce res različne produkte in da vsak lahko pride na svoj račun in vsako leto spozna nekaj novega. Saj to so sveže izdelani produkti in tudi ponudniki, ki prihajajo na festival, vedno presenetijo z novimi produkti. In to je tudi, rekel, neko spoznavanje med ponudniki. Nastajajo pa tudi novi produkti iz samega festivala. Kot so se spoznali na festivalu različni ponudniki, tako čilija čokolade, so nastale razne, ne vem, čokoladne praline z čilijem. In tudi ten rezultat sodelovanja in druženja na takem festivalu. Torej, ni samo festival kot izobraževalne narave in različne ponudbe, ampak je festival, ki temelji na druženju in je festival, ki da doživetje. In festival, ki dodaja še en poseben izziv vsem tistim bolj pogumnim in tistim, ki že prenesejo kar precej pekočine, ker ne nazadnje lahko tekmujejo tudi v hitrostnem jedenju pekočih čilijev, pa še kakšno drugo tekmovanje je, kaj ne? Ja, zdaj že tradicionalno prirejamo tekmovanja, kot so jedenje vročih perutničk, mi poimenovano Hot Wings Competition, ki je zelo pikantnih perutničk in je dejansko samo za pogumne. Kar teh ne zmanjka, koliko je prijav za samo tekmovanje in zelo, zelo tudi zanimivo za gledalce. To je tako šov tekmovanje in tudi za prestižno naziv tega, da si res zmagovalec s tem. Prijave prihajajo iz celotne Slovenije in je zanimivo gledati vso to mučenje, če je tako imenujem, ampak to je mučenje izgleda za gledalce, je pa to za tekmovalce eno posebno doživetje, saj se sam sabo bori in prikazuje to, da lahko gre preko sebe s to pekočino. In je pa, ja, se vidi solze, trpljenje in tako potem na koncu užitka, ko je tudi to zmaga. Hitrostno jedenje čokolade se mogoče malo bolj sliši enostavne, več je prijav ženskega spola. Moram povedati, je pa tudi to zelo zahtevno tekmovanje. Ne gre to samo zgolj za uživanje ob čokoladi, ampak gre za
70 plus vsebnost kakava, zelo, rekel, trpko čokolado in ni tako enostavno, kot se moče sliši, to pojesti, tako da tudi to zelo zanimivo, tako za obiskovalce in seveda za uživanje ob tekmovanju. In zdaj že tudi tradicionalno podelitev kot najboljše omake na samem festivalu. Najboljše omako se podeljuje komisija, ki je sestavljena tako iz strokovnega dela, poznavalcev čilija in rekel te čili skupnosti, kot rekel izbranih ljudi, ki sodelujejo v komisiji in letos dodajamo še znane osebnosti, da imamo popolnoma neutralno komisijo iz različno glasbenega sveta in zelo zanimiva struktura komisije, tako da bo tudi en taki, rekel, zelo prijeten šov. In na koncu prestižna nagrada za osvojena mesta, najboljše omake in to tudi je eno rivalstvo med samimi ponudniki, ne zgolj kot tekmovalnega dela, ampak kot ta prestiž njihovega celoletnega dela in ustvarjanja kreacij omak. Ne govorimo o pekočini, ampak govorimo o okusu, kvaliteti po izboru neutralne komisije. Tako, torej samo ponoviva še enkrat naslednji vikend, petek in soboto na trgu Leona Štuklja, mednarodni festival čilija in čokolade, na katerem ne smemo manjkati. Tako, festival v naslednjem vikendu ob prijetnem vremenu, kot že nas v preteklosti razvaja sonce, festival za vse generacije, tudi za družino poskrbljeno, različne animacije, družinska vas oziroma Vrčkina vas bo tam napetljivi igral, street food, različna ponudba. In jaz mislim, da to popolno doživetje za vsakogar. Vljudno vabljeni in pridite in doživite mednarodni festival čili in čokolada ponovno v Mariboru. Tako, najlepša hvala. Dragi gledalci in spoštovane gledalke, vi pa si lahko zdaj ogledate še prispevek s poročnega sejma, kjer smo si ogledali letošnje in naslednje trende, tako s poročnimi oblekami za neveste in ženine, kot ne nazadnje tudi, kakšne poročne torte morajo biti na mizi in ne nazadnje tudi izbira pravega prstana. Organizatorka poročnega sejma Nadja Jelen je povzela, kateri ponudniki so prišli na sejem in kaj vse se tam dogaja. Poleg razprodaje poročnih oblek imamo tudi veliko zlatarjev, ki ponujajo prstane po akcijskih cenah. Potem imamo še fotobox, potem varstvo otrok, imamo tudi par lokacij, ki se predstavljajo, pa potem še nekaj cvetličarjev in poročnih tort. Ženini in neveste so namreč imeli veliko izbiro, marsikatera nevesta pa izbirala obleko že za naslednje leto. Trendi zadnje leta so predvsem ti, da neveste začnejo poroke načrtovati že, ne vem, vsaj eno, če ne 2 leti prej. Se pravi, razen zlatarjev, večina ostalih razstavljavcev dela že za sezono 2024. Med zlatarji je bil tudi Dejan Sukič iz zlatarstva Sukič. Povedal je, da se nekateri trendi pri poročnem nakitu vračajo. Absolutno se trendi vračajo. Jaz kot zlatarski mojster izdelujem prstane izključno po naročilu. In se prihajamo spet v tiste neke osnovne forme kovanja in vstavljanja dragih kamnov. Tudi zaznavamo trend prstanov iz jekla in titana, kar jih imamo tudi v ponudbi. Dočim naša osnova so zlati pa srebrni prstani, ročno narejeni. Spreminjajo pa se dejansko tudi napisi v poročnih prstanih. Od prstnih odtisov, graviranih, raznih posvetil, ampak v 80–90% se še vedno klasika, da je ime in datum. Zanimivo pa je tudi, kakšne poročne torte in drobno pecivo si mladoporočenci izberejo. Poročni stil tortice in peciva je čisto odvisen od poročnega para, celotnega slavja. Naredi se tortica po želji neveste in ženina. Lahko je v različnih barvah, trendi pa so, bom rekel, trenutno zelo žive barve, magenta barva, drugače pa se prilagodimo cvetju, ki je v poročnem šopku. Ženini lahko izbirajo pri oblačilih med klasičnimi in nekoliko drugačnimi kroji, barvami in stilom.
Ja, letos je trend, so predvsem svetlejši odtenki v bež barvi, tako da zdaj poletni ženini se velikokrat odločijo za bež. Zdaj stili bež oblek so lahko različni, lahko so bolj rustikalni, bolj retro, bolj matirani materiali, lahko je tudi s telovnikom v karerastem vzorcu, mogoče s kakšno kapco na glavi, potem tudi glede obutve lahko potem skombiniramo s kakšnimi mokasinami, če je obleka bolj neformalna, gremo lahko s temi detajli bolj v tak ležeren stil. Prav tako tudi neveste, ki pa velikokrat sežejo po obleki, ki se prilega vsaki postavi. Bodoče neveste pa še vedno najrajši posegajo po kroju A-linije, naredi lepo ženstveno postavo, niso pretežke, prevroče obleke, ker Slovenke so rade komot. In se tudi ne preoblečajo tolikokrat na poroki kot morda v tujini, ki si za obred umislijo neko bolj ekstravagantno obleko, ampak roko na srce v taki obleki cel dan, celo noč se ne da zdržati, tako da se ponavadi preoblečajo. Slovenke so pa bolj praktične narave in imajo rajše eno obleko praktično do poročnega plesa, šele potem mogoče se preoblečajo v neko udobnejšo, mogoče tudi krajšo obleko za kakšno koreografijo oziroma pol za zabavo. Pozorne pa so tudi na detajle in celo na rokave. Ni čisto klasična, seveda, to se potem skozi kolekcije, vsako leto je pač nek določen trend, zdaj letos bi mogoče izpostavila te rokave, ki so ali spuščene naramnice, ali so v bistvu bolj te voluminozni rokavi, ki se jih lahko tudi posebej da na roko, se pravi, se ne držijo obleke, in potem je tudi praktično, da imajo za fotografiranje mogoče nek drugačen izgled, potem na slavju pa določen del obleke odstranijo, pa so spet mogoče majčkeno bolj sproščene. Poročni sejem je bil tako na eni strani zagotovo pokazatelj tega, kar ponujajo ponudniki, na drugi strani pa tudi priložnost za neveste in ženine, da najdejo tisto, kar potrebujejo za poroko. To je bilo vse v oddaji Report, do prihodnjič, nasvidenje.